Pred nami je zdaj ena racionalna enačba in mi bomo poiskali vrednost spremenljivke x. Zdaj, kako se tega lotata? Na prvi pogled zgleda tale enačba zapletena, ampak dajmo v prvem koraku se lotati tega oklepaja. Prav tole, kar je na začetku, tole bom prepisal, x na kvadrat minus 16 ulomljeno s 5, potem imamo pa krat. 2 si lahko predstavljamo tudi kot 2 ulomljeno z 1. In kadar računamo z ulomki, kadar jih odštevamo in seštevamo, moramo poskrbeti, da so te ulomki na skupnem imenovalcu. Se pravi, da je v imenovalcu, da je tale spodnji del v ulomku v obeh ulomkih enak. In če bi radi 2 dali na skupni imenovalcu, v našem primeru x plus 4, moramo to narediti tudi v števcu. Se pravi, bomo dobili takole. Če dam zdaj kar vse, že v tem koraku na eno ulomkovo črto, pa je skupni imenovalc x plus 4, bom imel tukaj 2 krat x plus 4, pa minus 2x minus 2. Tukaj moramo biti zelo pozorni, da ne zašuštramo kakšnih telih predznakov. Spravo, da si naredimo oklepaj ali pa že takoj spremenimo tole v plus, ker bomo videli v naslednjem koraku, jasno, če je pred oklepajem minus, se teli predznaki spremenijo. Dajmo zdaj v tem koraku spet prepisati tole, pa bomo najprej uredili to, kar imamo v oklepaju. Spravo, tole bomo poračunali. Odpravimo tale prvi oklepaj v števcu, imamo 2x plus 8, potem imamo pa minus 2x plus 2. To je v števcu, v imenovalcu pa prepišemo x plus 4 in to je enako nič. Gremo zdaj na naslednji korak. V tem koraku bomo še malo poračunali tale števec, vidimo, da 2x se ravno odšteje in dobimo, zdaj bom pa zapisal že kar brez oklepaja, dobimo v temle prvem izrazu x kvadrat minus 16 krat 5, pardon, ulomljeno s 5, krat, tukaj imamo pa x plus 4, 8 plus 2 je pa 10. In da ne bi zdaj kdo šel tole dajati na skupni imenovalec. Ker kaj se zgodi, ko mi množimo dva ulomka? Če bi imeli recimo 2/3 krat 1/4. Kaj se zgodi? Imenovalec in števec med sabo množimo in dobimo 2/12 v tem primeru oziroma 1/6. In enako naredimo tukaj. Dajmo zmnožiti med sabo števec in dajmo zmnožiti med sabo imenovalec. In dobili bomo x kvadrat minus 16 krat 10 ulomljeno 5 krat x plus 4 je enako nič. V naslednjem koraku zdaj bomo odpravili vse oklepaje. In imamo 10x na kvadrat minus 160, vsak člen v oklepaju sem množil z 10 in enako bom naredil spodi, samo da bom 5 množil, vsak člen bom množil s 5 in imam 5x plus 20 in tole je enako nič. In zdaj vprašanje, kdaj bo tale naša enačba enaka nič? Vemo, da če je naš imenovalec enak nič, potem nimamo rešitve. Zato lahko zdaj imenovalec ignoriramo in rečemo, naša enačba bo enaka nič, ko bo števec enak nič. Tako da dajmo to narediti. Tako bomo poiskali naš x. Imamo 10x na kvadrat minus 160 je enako nič. Se pravi, števec sem zdaj izenačil z nič. In imam 10x na kvadrat je enako 160, ali 160 gre na drugo stran. In zdaj še 10, kar gre tukaj spodaj, in dobim x na kvadrat je 16.
Se pravi, 160 sem delil z 10, ne celotno enačbo sem delil z 10. Tale zapis nas sprašuje, kaj moramo mi dati na kvadrat, da bomo dobili 16. In odgovor je 4, ne, ker 4 krat 4 je enako 16. Tako da naš x je enak 4. Če bi hoteli narediti preizkus, ne, ne samo tole našo štirko v naš prvotni izraz, ne, da te lahko povsod, kjer nastopa x, da te lahko 4 noter in dobiti bi mogli nič.